Dobar dan, to je NN Studio. Ali vlada izpolnjuje obljube, ki jih je dala upokojencem? 630 tisoč jih je, pokojninska blagajna pa je po besedah njenega direktorja Marjana Papeža v tako dobrem stanju kot že dolgo ne. Vprašanje pa je, kako to čutijo upokojenci. Njihova krovna zveza ima po letu 2016 prvič novo vodstvo, predsednica je postala upokojena kriminalistična inšpektorica, ki je poskusila tudi v politiki, zdaj pa je prevzela vodenje organizacije z več kot 166 tisoč člani. Nova predsednica Zveze društev upokojencev Slovenije, Zdenka Jan, dobro dan, dobrodošli na NN. Lep pozdrav in hvala lepa za povabilo. Za tale pogovor, v bistvu vaš prvi, ne, vsaj pred kamero, se lovimo v bistvu že ves mesec od izvolitve naprej, takrat ste bili vidno presenečeni, bržčas ste pričakovali vsaj drugi krog z Rosvito Svenšek, to piše v izjavi za javnost z DUS-a po volitvah. Tekma je bila torej napeta, na koncu so vas razglasili za zmagovalko že v prvem krogu, ker ste prejeli 12 od 24 glasov. Bili ste štirje kandidati. To zagotovo ni večina, je za NN povedal strokovnjak za upravno pravo z Ljubljanske pravne fakultete profesor dr. Rajko Pirnat, ker pa se na izid ni nihče pritožil, zdaj ta po njegovem prepričanju velja. Neuradno je sicer imelo nekaj vaših vidnih članov pomisleke. Vas je kdo povprašal o tem, ste vi osebno prepričani v legitimnost svoje izvolitve? Ne, nihče me ni povprašal, ničesar. Mislim, da je vprašanje dobil naš PR-ovc. Res je, kot ste dejali, sem bila malce presenečena, pričakovala sem, da bo drugi krog, ampak kot pravijo strokovnjaki, glede na to, da se ni nihče pritožil, je zdaj to legitimno. In sem predsednica ZDUS-a. Zanimivo je zaradi tega, ker recimo v državnem zboru, ne, ker je 90 poslancev, tam je večina 46 od 90, ne 45. Ne. Ampak kot rečeno, ja, ker se ni nihče pritožil. Ja, očitno so smatrali, da sem dobila največ glasov od vseh štirih. To pa je bilo res. Da. Mesec dni je torej zdaj od primopredaje poslov z dosedanjim predsednikom Janezom Sušnikom. Ob izvolitvi na sklicani izjavi za javnost ste bili kar redko besedni. Lahko zdaj poveste kaj več, v kakšnem stanju je zveza, ki ste jo prevzeli? Ja, tudi zdaj bom bolj malo povedala, glede na to, da ta mesec je še vedno kratko obdobje. Seveda lahko rečem, da sem sprejela ZDUS v dobrem stanju. Takoj v naslednjih dneh smo imeli primopredajo od prejšnjega vodstva. Sestala sem se tudi z novimi sodelavci. Seveda smo si z mojima pomočnikoma oziroma podpredsednikoma razdelili delo po področjih, ne še povsem dokončno, pa vendarle. Tako da spoznala sem klimo na ZDUS-u, menim, da je dobra, sama pa se bom trudila, da bo seveda situacija še boljša. In če greva kar k aktualnim vprašanjem za upokojence, v tem času ste že imeli sestanek z ministrom za solidarno prihodnost Simonom Maljevcem. Zakon o dolgotrajni oskrbi je bil ta teden v državnem zboru sprejet. To pozdravljate, ampak ste obenem tudi razočarani. Zaradi prispevka, ki bi ga morali plačevati praktično vsi upokojenci, 1% od neto pokojnin, pa tudi, ker vaši predlogi niso bili upoštevani. Nemoč argumentov prevladal je argument moči, pravite. Kaj ste predlagali? Res je. Predlagali smo marsikaj skupaj z našo predsednico strokovnega sveta oziroma Komisije za socialne zadeve, Rosvito Svenšek, sva bile na delovnem pogovoru na ministrstvu. Predlagali, šli smo čez cel zakon, predlagali smo marsikaj. Seveda smo se ustavili pa pri 55. in 56. členu, ki govori, kot ste dejal, o 1% prispevka iz neto pokojnin. Na enem strokovnem posvetu so se dogovorili, da bi ta znesek plačal ZPIZ iz svojih prihodkov, seveda z tega potem ni bilo nič in smo seveda predlagali, da je to nesprejemljivo, da se posega v naše neto pokojnine. Ampak seveda, kot veste, naš predlog ni bil sprejet. So nam pa obljubili, moram pa reči, na zadnjem pogovoru, da bodo spisali nek dokument, v katerem bodo predvideli, navedli neke možnosti, da bi se še razpravljalo o načinu financiranja tega prispevka. Tako da čakamo na ta dokument, ki ga bomo potem predstavili našemu članstvu in se naknadno potem odločili, kako dalje
Seveda pa smo nezadovoljni. Je bilo pa tudi ob samem sprejemu zakona, pa tudi predtem na pristojnem odboru za delo, v bistvu slišati zelo veliko pomislekov strokovnih združenj, tistih, ki se v bistvu s tem področjem največ ukvarjajo na terenu, tudi centrov za socialno delo, ne nazadnje, ki bodo po novem vstopne točke, pa na to niso pripravljeni oziroma nimajo dovolj kadrov. Skratka, cel kup pomislekov, katere so morda ključne nejasnosti pri tem zdaj sprejetem zakonu, kaj vas najbolj skrbi, poleg tega, kar ste ravno kar rekli glede prispevka? Ja, nas skrbi, mi smo tudi predlagali, da bi naši prostovoljci bili sestavni del oskrbovalcev, kot gotovo poznate projekt Starejši za starejše. Da. Naši prostovoljci že zdaj obiskujejo starejše na 69 let in jim lajšajo tegobe, ki prihajajo z leti. Pričakovali smo, da bojo vključeni, ampak ta zakon jih je povsem izločil. Seveda imamo pomisleke glede na to, da v naših letih je čedalje več bolezni, kot je demenca, in seveda pričakujemo, da bi diagnoze postavljalo medicinsko osebje, ne strokovni delavci. Uh-huh. Zdaj, politični boj za upokojence se bije ves čas, pred volitvami sploh, ampak tudi po njih, izredne seje v parlamentu, predlogi opozicije, nove in nove obljube, bombončki. Vlada torej izpolnjuje eno predvolilno obljubo, da bo zajamčena pokojnina 700 evrov. Premier Robert Golob je sicer letos napovedal 4 ukrepe za upokojence v višini 100 milijonov, ampak združenja so jih takrat, ko jih je Golob napovedal, sprejela z mešanimi občutki. A vi delite te mešane občutke? Delimo. Seveda smo pa najbolj razočarani, da ni bila izvedena izredna uskladitev teh 3,5 oziroma 4,5%, na kar še vedno računamo. Uhum. Ja, ker vlada je v bistvu pristala na 1,8, povišanje pokojnin za november, december, januar in s tem... Nesprejemljivo, ne, seveda. Uhum. Torej, vi bi tisto višino 3,5, Še vedno strajamo pri tistem, kar je svet zavoda potrdil za sklepom. Kaj pa še pričakujete od vlade, še kaj, ali je to ključna stvar? V zvezi s pokojninami? Da. Zaenkrat je to ključna stvar. Seveda, rast pokojnin glede na življenjske stroške, inflacijo, redne uskladitve. Zdaj, če greva k pokojninski reformi, Luka Mesec, minister za delo, ves čas poudarja, da mora biti sprejeta v državnem zboru do konca tega leta, do leta 2024, to smo se tudi zavezali Bruslju. Zdaj samo ministrstvo o reformi javno še ne govori, je pa socialnim partnerjem, torej sindikatom in delodajalcem, predstavilo izhodišča, septembra bo to na ESS-ju, na ekonomsko-socialnem svetu. Minister Mesec je sicer prej govoril o dveh modelih, po enem bi bila prenova obstoječega sistema, po drugem postavitev povsem novega, ki bi temeljil na univerzalnem temeljnem dohodku, ampak viri iz ministrstva zdaj pravijo, nobene revolucije ne bo, UTD-ja ne bo, na mizi pa bo več ukrepov, ki naj bi povečali pokojnine in neto plače, zvišali bi prispevke za popoldanske samostojne podjetnike, spodbujali daljše ostajanje v delovni aktivnosti, spremenili starejše delavce v mentorje, uvedli dodatne davčne obremenitve na premoženje. Ali ta izhodišča vi na ZDUS-u poznate, ste v te pogovore kakorkoli vključeni? Ne poznamo jih, jih pa ste vi zdaj dobro navedo, kot se pogovarjamo pri nas, se nič ne mudi z reformo, treba je vstopiti premišljeno, z dovolj široko javno razpravo in ja, tudi na naših okroglih mizah, ki smo jih pripravili na dnevih medgeneracijskega srečanja v Ljubljani, je bil prisoten tudi gospod Mesec in je tudi govoril o teh dveh modelih in verjetno bo seveda ostalo pri starem, prenovljenem, glede na belo knjigo in mislimo, da tem, tako kot ste dejal, z tem univerzalnim dodatkom verjetno ne bo nič. Ampak kaj pa pričakujete zdaj od vlade, glede na to, da vam izhodišče niso predstavili, da vas vsaj vključijo v te pogovore? Tako, da nas vključijo, da bodo poslušali naša stališča, da bomo slišani, upoštevani. Kateri pa naj bo temeljni element reforme, ko do nje pride? Je to zvišanje upokojitvene starosti, spremembe pri prispevnih stopnjah, obvezni drugi steber, kaj tretjega? Glede, nam se zdi smiselno in nujno, da je pokojninska blagajna čista, da so v njej samo prispevki iz dela. In to mora biti poglavitno in edino sprejemljivo. Kaj pa zvišanje upokojitvene starosti? Zdaj na ministrstvu neuradno podarjajo, da podaljšanja delovne dobe, ki zdaj znaša 40 let, med izhodišči ni in da to ni v načrtu. Ja, morda postopno povečanje, ampak
pomembno bi bilo tudi, da bi delali lahko tisti, ki so zdravi, ki zmorejo, ki to želijo, da imajo možnost. Ja, minister Mesec v bistvu govori tudi o bolj mehkih ukrepih, ki da so se v zadnjih 10 letih izkazali za učinkovite. Recimo, razgovor zaposlenega z delodajalcem pri 55. letu starosti, razgovor bi potekal o tem, kako bo zaposleni zaključil svojo kariero in kako na delovno mesto uvesti nekoga mlajšega. Sliši se logično, je to po vaše dobra rešitev, tak mehko? Je ena izmed rešitev. Tudi to mentorstvo, ki ste ga preomenil, je izjemno smiselno. Veste, koliko izkušen modrosti znanja ima en človek pred upokojitvijo in bi ga lahko prenesel na mlajše ljudi. Zdaj, kot sem dejal na začetku, šef SPIZ-a Marjan Papež pravi, da je pokojninska blagajna v tako dobrem stanju kot že dolgo. Ne, vplačila se povečujejo, število zavarovancev je lani prvič preseglo 1 milijon. Razmerje med številom zavarovancev in uživalcev pokojnin iz obveznega zavarovanja se izboljšuje v bistvu že zadnjih 10 let, ampak očitno upokojenci tega še ne čutijo. Dejstvo je, da je najbolj številčna skupina tistih, ki prejemajo med 600 in 700 evri pokojnine. Proteste imamo v Ljubljani, zadnje čase, oziroma zdaj poleti niti ne, ampak predtem smo jih pa imeli enkrat na mesec pod vodstvom bivšega poslanca SDS Pavla Ruparja. Kako te proteste vidite vi? Jaz še vedno upam na primernejše rešitve, mirne, z dialogom. Sama bi se distancirala do teh pohodov po Ljubljani, hrupnih, ker se mi zdi, da se marsikaj da dogovoriti na kulturen način, za mizo, kot temu radi rečemo. Ampak zagotovo so na tistem trgu, tam je bilo zelo veliko ljudi, ne? Tam so verjetno tudi vaši člani. Kaj bi jim sporočili? Jaz jih pravzaprav razumem. Ne? Oni so v stiski in ko ti nekdo obljubi nekaj, po čem že nekaj časa hrepeniš in za kar meniš, da ti pripada, se jim pridružiš in pravzaprav nič narobe. To je njihova odločitev. Ne? Sama se tam ne vidim. Ne? Vidite v bistvu nek politični predznak teh protestov? Bi lahko rekli temu tudi tako. Ja, se je tudi v bistvu gospod Rupar napovedal ustanovitev stranke. Ja. Zdaj, tudi vi ste bili aktivni v politiki, v Desusu do leta 2020. Po razkolu ste prišli v našo deželo bivše kmetijske ministrice Aleksandre Pivec in kandidirali tudi za poslanko. Niste bili pa članica, čeprav vem, ali ste še vedno aktivni v stranki? Ste, ne, niste. Ne. Tudi niste več aktivni? Ste ne, se ne, ne. Distancirali od... Ja. Zakaj pa? Čist iz osebnih razlogov. Vstopila sem v stranko upokojencev čist iz ene želje, potrebe, da bi se približala tej naši populaciji, v kateri sem se znašla. Imela sem občutek, da lahko kaj dobrega postorim. Ko sem ugotovila, da sem neuspešna, sem izstopila iz politike. Ja, ne, v bistvu sem vprašal, zakaj ste šli, zakaj ste se oddaljili od stranke naše dežele, kjer ste nazadnje kandidirali za poslanko. Smo bili tudi neuspešni, ne? Aha. Ja. Ja, v bistvu je vprašanje, ne, kot bivša kriminalistična inšpektorica, celo vodja oddelka za mladinski kriminal na policijski upravi Celje, niste zaznali spornih ravnanj ministrice Pivec, ki so bila kasneje na KPK potrjena kot kršitev integritete, kršenje prepovedi, sprejemanje daril, tudi lagala je, vse to se vam je zdelo ok? Ne bi želela o tem se opredeljevati, ampak veste, v politiki sem videla toliko potikanj, toliko neresničnih trditev, da me tudi tole ni prepričalo. Zelo sem bila razočarana, ker so zraven vpletali otroke, ker me že omenjate kot kriminalistično inšpektorica. Sem preiskovala kazniva dejanja v zvezi z otroki. Sem zelo kritična do tega, da so bili tudi otroci vpleteni. Ampak se veste, da jih je sama ministrica vpletla. Ne? Ona, ko je bila na Krasu, ko je bila tam, je posnela promofilmček in v tem promofilmčku se je sama odločila, da bo vanje vključila tudi svoje otroke. Sama jih je bi rekla, da morda vendarle premalo poznam te okoliščine. Niti me tako zelo niso zanimale. Jaz sem v njej prepoznala pošteno osebo in zato sem se je takrat tudi pridružila. Zdaj pa nimate več takega mnenja? Ne, da nimam. Enostavno se s tem več ne ukvarjam. Ko ste izstopili iz Desusa, to je bilo v povratku Karla Erjavca, ne, ki je iz politike zavedno odšel, pa se na to vrnil, ker se mu je pač ponudila možnost, da postane premier koalicije KUL. Takrat ste v izstopni izjavi zapisali, zdaj citiram, ne morem in ne želim sodelovati z ljudmi, ki so v enem letu nekajkrat spremenili svoja stališča in osebne interese postavljajo pred resnično dobrobit stranke. Kaj ste s tem mislili? Zakaj ste odšli?
Tako kot sem napisala, jaz sem bila potem priča res različnim potikanj. Nekaj časa so eni člani, ki so bili kar precej visoko, nekoga postavljali, nekoga protežirali. V naslednjem tednu ali pa v naslednjem mesecu so ga že rušili. Skratka, bilo je toliko nasproti in seveda to je bilo čisto skregano z mojimi načeli in seveda čist brez težav sem izstopila. Kaj pa potem kasnejše ravnanje poslancev Desusa, ki je v bistvu že izstopil iz koalicije, poslanci so pa še vedno v bistvu glasovali in ravnali veste, v nasprotju? A veste, da sem potem tako zelo slabo spremljala, nekako sem zaključila s tem. Se nisem videla in se nisem prepoznala v politiki in sem razočarana nad vsem tem. Ja, mogoče samo še eno vprašanje tu. Desus je trenutno v najresnejši krizi doslej. Izpadli so iz parlamenta, niso dosegli niti 1-odstotnega praga za financiranje z državnega proračuna. Prodati so morali prostore v središču mesta. Na pomoč jim prihaja, oziroma zdaj iz zadnje časa ne vemo, če je to še aktualno, Marko Bandelli iz bivšega Saba. Naša dežela Aleksandre Pivec od volitev naprej ni več aktivna. Drugi zdaj skušajo zapolniti v bistvu te vrzeli. Vladajoča Svoboda je ustanovila klub seniorjev, SDS je aktivna pri protestih. Ali upokojenci v parlamentu potrebujejo svojo stranko? Želela vam bi povedati, da mi boste morali verjeti, da zelo malo vem o tem, kar ste zdaj pripovedoval, da me resnično ne zanima, ampak kar slišim po medijih, da je res tako, da je stranka Desus v krizi. V ZDUS-u bomo sodelovali s vsemi strankami, s katere bodo želele z nami sodelovati. Mi smo tudi zdaj poslali vse svoje zahteve, svoje stališča vsem poslanskim skupinam in šele videli bomo, kdo bo tisti, ki bo naše amandmaje resnično vložil. Ne vidi pa te pa potrebe, da bi v parlamentu v Sloveniji morala biti stranka upokojencev? Ne vidim. Zaradi preteklih izkušenj, kako je bilo do zdaj? Ali... Je bilo več obljub kot pa realiziranega. Dobro, bomo videli, kaj se bo s tem dogajalo naprej. Za danes pa za vaš prvi nastop pred kamero, spoštovana gospa Zdenka Jan, najlepša hvala, da ste prišli na E. Hvala vam. Hvala pa tudi vam za vašo pozornost. Seveda bomo dogajanje v zvezi z upokojenci in z vsemi težavami, s katerimi se spopadajo na nena.info.si spremljali še naprej, zato nas spremljajte tudi vi. Iz studija pa le še lepo zdrav in nasvidenje.